Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Danes se bomo dotaknili te aktualne afere povezane z Mariborsko univerzo, natančneje s tajnikom univerze, ki naj bi po navedbah nekaterih zaposlenih nad njimi izvajal mobing, se obnašal nekako neprimerno, to zaokrožilo je tudi eno pismo na okrog in zato sem se odpravil na univerzo in uspel dobiti pred mikrofon gospo, ki je ena od, tako se pravi, neposredno prizadetih. Torej, gospa, povejte. Dobar dan, kaj glas boste spremenili? Seveda, seveda. Glejte, vete, kaj jaz moram povedati, jaz to že tak dolgo ponavljam, pa toliko krat sem to že povedala, da bi mogla biti čist ravnodušna do tega, samo jaz še vsakič, ko o tem govori, mene še vedno strah. Ja, dajte konkretno kaj povedati, prosim, kaj je ta gospod vam domnevno rekel? Vete, kaj vi morate vedeti, ker to niso nori ljudje, to so izredno pametni ljudje. Oni znajo to zaviti v celofan in to se je postopoma začelo od teh, recimo, to je bilo enkrat pri začetku, pridi malo z mano v arhiv, pa stopi gor na najvišjo polico, pa mi poišče arhiv od... Pa to je fascikla od Franca Jožefa, sicer ne vem zakaj, on vmes je rekel, daj noge bolj narazen, daš bolj stabilna. On pa je pod mano stal z nekim metrom, kao da neke meri. Dobro, ja in če? Pol se to počasi stopnjevalo do tega, recimo, kaj bi on vse meni delal, recimo, do tega, da se v pisarni der, ki je to ta pi... To mojo radensko, kaj ne crknemo, džaje. Moj sodelav, ki je recimo enkrat rekel, da ima tako postavo, da bi lahko rekord skočil. Na sindikalnem izletu pa je med tem, ko je v gostilni bil, da pasa nagi. Enemu mojemu sodelavcu, ki je imel pač roza majco, pa mu to ni pasalo, je rekel, da mu ga lahko potegne malo. Visti sapi pa je razlagal, kak je eno dobesedno kuro, pa sta oba bila namazana svinsko mastjo. Morate vedeti, to je zapi taki hiter izbor, na hitro sem samo nekaj takih zbrala tega, ohoho. Ja, dobro, hvala lepa, gospa, zdaj upam, da bom gospoda tajnika uspel najti, gre malo tu po hodniku, aj, tam gre gospod tajnik, reporter Milan, pardon. Ja, prosim. Pardon, lahko imate minuto? Ja, veš, da imam vedno minuto. Kak vi odgovarjate na te obtožbe o mobingu? Ja, na kire, zdaj, ne vem, ogromno jih, ja. Recimo, kako se spomnim to z Radensko, je gospa rekla, ste jo... Ja, pa kak je mobing? Jaz nja tajnik tu, jaz njeni naročil na gre po Radensko, pa 40 minut bilo, jaz pa suhe lape. Prejšnji dan pa 2,5 ure na eni gor bil pa delo. Dehidriran, celi, ti rečem. Kak je mobing, kak je takaj, da ima to veze, zbog kaj sem jaz skriv, če meni, če imam aktivno spolno življenje pri mojih letih. Ja še zdaj lav cigl na 2,5 udarim, z pragerskega, hop, drugi pa li bo sumni na mene. To res ni mobing. No pa recimo to, da ste v Splitu, ko ste bili zgore brez, razlagali o aktu z svinsko mastjo in pa žalili sodelavca z roza majco. A, jaz nisem svinsko mastjo imel akt, jaz sem bil samo namazan z njo, kar je zelo pozitivno. Drugi pa v srani to delajo, kar je stokrat hujše. Svinska masa je bila lepa, prebrana, svirki, čista, za polizat. On pa mi je rekel, da mu gre na kozlanje, da sem neukusni in ogabn. Kaj ne takema druga rečeš? Pa še roza majce pa. Nisem zdaj rekel, da mora, rekel sem, da lahko. Mislim, zdaj, če on bi, če pa ne, pa ne. Zdaj to ni mobing. Jaz mu dal šanso. Lahko pa jaz kontra mobing vedno prijavim. Ker ko sem kiri rekel v šali, da dobro zgleda, da kaj bi delo, so vse rekla, ja, ti boš, ja. A ko sem eni rekel, naj se sleče, je rekla, ti se sleče. To pa je te tudi za prijavo, ne, če že gremo tak. Gledajte, mi si mlačne vode, to nismo zmišljali. Že prešerni je pisal, kur p***i. Tak da, to slovenski narod po konci drži. Sploh pa to tako v kulturi delajo. To je to. Hvala lepa, torej do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.